Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o tem, kako povečati intuicijo. Glejte, vsi jo imamo in mnogi je ne uporabljajo. Enostavno je to orodje, je to komunikacija z našo višjo dušo, samo vprašati moramo in dobimo dejansko odgovore. Zdaj pa, kako sem jaz začela ta del razvijati? V glavnem od nekdaj. Je bilo tako, da so me označevali, da sem preobčutljiva. Tako, kot da bi imela serijsko napako, zato ker čutim. A dej, ti pa tvoja čustva, ti pa tvoja čustva. Ampak danes vem, da točno to, da čutim, je moj blagoslov. To ni serijska napaka. In prav to čutenje je povezano tudi z našo intuicijo. Res je, da mnogokrat potlačimo našo intuicijo, ko nam začne govoriti. Tisti notranji glas, ko ti reče, ne, to ni dobro zate, pa potlačimo in na koncu naredimo nek del poti in rečemo, pa se sem vedela, ker bi se sej poslušala. In včasih je to recimo, peli po tej poti, naredi to. A ne? In ko se ne poslušamo, večkrat vemo, da jih dobimo potem po prstih, ker enostavno naša duša nas je želela opozoriti. Zato, če imate neko tako bolj kompleksno vprašanje, da ne veste, kako se odločiti, mogoče vam bodo pomagale karte. Mogoče je pametno, da v roke vzamete neke karte, ki jih zaznate, ki so vam blizu. Recimo, jaz sama uporabljam te dvoje karte, moje karte, prehodu na vodoma in Ošotove karte. Se pravi, to so dvoje karte, ki so mi blizu. Nekoč prej sem uporabljala vilinska čarobna sporočila. Tudi včasih jih zdaj vzamem v roke, ampak redko. In uporabljala sem karte Pogovori z angeli, pa, čakaj, mislim, da je tale Pogovori z angeli, moram pogledati. V glavnem, ja, ampak zdaj teh ne uporabljam več. Ampak zdaj le, če pogledamo, kakšno sporočilo nosijo angeli za vas. Enako, v bistvu, angeli nosijo sporočila Božjega. To so sli, to so kot žarki. In če mi vprašamo, iskreno vprašamo, pa rečemo, stvarstvo, kakšno sporočilo je glede določene situacije, bomo vedno dobili. Veste, kaj se je danes zgodilo? Ena gospa je klicala, ker je naročila napačno knjigo. In je bila zelo razburjena, v glavnem, še lagala je zraven, ker je rekla, da je januarja naročila knjigo, ampak jo je v osnovi 3 dni nazaj. In je bilo tako, imam samo 500 evrov penzije in tako naprej. Jaz sem rekla, lejte, gospa, verjemite mi, da ste ta pravo knjigo dobila. Začnite brati, zato ker se boste umirila. Taka sem in tako naprej. No, zanimivo. In pa je pa začela spraševati v isti sapi o nekem vedeževalcu, ki je na televiziji. Kaj jaz mislim, da ta je pa že ta pravo povedal. Vse je povedala, 83 let je stara. In bolj televizijo neprestano, in pa nič čudnega, da je cela. Adijo. Glejte, vsak zase je lahko svoj vedeževalec. Dobesedno. In predvsem, če zdaj gledamo, da v Sloveniji je kar nekaj zanimivih duš, in vi sami lahko preverite, kdo je za vas dober, kdo ni. Slovenija na 2 milijona ljudi. Lahko vidite, da je ogromno nekih gurujev, pa boste zdaj tudi rekli, ja, Minka, se si ti tudi med njimi. Lahko me štejete, meni je vseeno. Ampak gre se za to, da vi morate uporabljati svojo intuicijo, svoje notranje zavedanje in lahko uporabljate mišični test. In z mišičnim testom lahko sami preverite, in ko se pomembno je, da imate ta ramenski obroč sproščen, da globoko vdihnete, da si parkrat rečete, dovoljujem si čutiti svoja čustva, dovoljujem si biti sproščena. Pač moraš sebe naštelati na to, a ne, ker če si zategnem, to ne more nič delovati. Se pravi, dovoljujem, da čutim, da je pretok, dovoljujem si komunikacijo z mojo višjo dušo. In potem lahko naredite mišični test. Lahko tudi zame naredite mišični test in rečete, občutim, da ta leminka v meni povzroča še več nemira. Jaz grem nazaj, itak. Jaz to sama sem ne povzročam več nemira. Ampak mogoče ga pa vas, a veste? In če jaz to vas povzročam, grdak nemir,
Najte nek drug kanal, ki vas pomirja. Gre se za to, da vi sledite svojim korakom, kaj vas nagovori, ki je tisto za vas ta pravo, in vse tisto, kar vam povzroča nemir, to ni za vas. To je že sporočilo intuicije, vaše višje duše. Ne? Ker preko intuicije mi komuniciramo svojo višjo dušo. Se pravi, s tem delčkom sebe, kot pravi, jaz poslušam kanalizirana sporočila Krajon, ki pravi, to je tvoja duša na drugi strani kolesa. Ne? In na drugi strani je naš višji jaz. Ampak to ni tako daleč stran, da bi me rekel, ne vem, 500 kilometrov. Ampak to je dejansko par metrov okrog nas se vse to dogaja. 16 metrov okrog nas, recimo. Ampak ta del je nam neviden. Ne? Mečkani otroci ga še vidijo in kar strmi nekam in ima tiste žive učke in gleda okrog sebe, zato ker vidijo več. Ne? In potem se močno prizemlimo in postanemo gosti in ko smo tako močno gosti, ne zaznavamo več niti svojih občutkov. No? In zdaj poglejmo. Če želimo ta trenutek povečati komunikacijo, svoje občutke, intuicijo. Recimo, tukaj ta čarobna vilinska sporočila, kar sem jaz nekoč uporabljala. Vaša želja je uslišana. Tisto, za kar ste prosili, se udejanja. Postavite se zase, naslednja karta. Stojte za svojimi prepričanji in recite, da samo takrat, ko to res želite. In naslednja karta je spustite. Ko boste opustili potrebo po nadzoru, bo vaša sproščena energija vodila hitri uresničitvi vaših želja. No recimo, to je ena možnost, da proste vodnike, da komunicirajo potom kart. No zdaj, če pogledamo karte prehodu na vodobo, kaj je ta trenutek za vas, svetle duše, ki želite povečati intuicijo, res pomembno. In vam povem, da s kartami prehodu na vodobo boste absolutno povečali intuicijo. Prehod v novo dobo je prišla ta prva. Lepota in želja. Pozorno še vam kuka. Se pravi, čeprav ta trenutek še ne vidite, se na obzorju že kaže nov dan. Tukaj je. Se že, da ni. Je že tukaj. Zaupat. Dovolite, da se lepota vaše duše izrazi na vašem obrazu in na vašem telesu. Začnite vaditi zdravo ljubezen do sebe. In kaj pomeni zdrava ljubezen do sebe? Lejte, zdrava ljubezen do sebe pomeni, da rečete, da samo takrat, ko res občutite. Se pravi, vsi odnosi, ki packajo mojo dušo in vsa hrana, ki packa moje telo, se to dajem na stranski tir. In če veste, da vam nekdo nonstop kozla vaša ušesa, druga izraza ne morem uporabljati, pač, a boste res kanta za smeti, ali boste enkrat rekli dovolj? Lejte, nihče ni dolžen biti kanta za smeti. Nihče. Kaj me gre vaša pozornost? A ne? Nekdo vam nameče en kupenih smeti v vaša ušesa in potem vi to mlinčkate in premlevate, imate pozornost nekje in namesto, da bi rekli, nima časa. Aha, poleg tega, povej mi še kaj lepega. In vam povem, da ljudje, ki vam mečejo, sipajo smeti v vaša ušesa, ko prekinete tak pogovor in rečete, v redu, ampak poleg tega povej mi kaj lepega. Oni obnemijo, zato ker v njihovih mislih, v njihovi zavesti so same smeti. In lejte, na smetišču, a boste našli lepo rožico, ki cveti. Dvomam. Verjetno plevel, ki cveti. Ampak lepo rožico skor sigurno ne. Zato morate razumeti, da ljudje, ki sipajo same smeti v vas, so polni smeti. In to pomeni, da potem vi se ukvarjate z njihovimi smetmi. Naslednja stvar, kaj je vaša želja? V stanju ljubezni, veselja in hvaležnosti z lahkoto uresničujem svoje želje. Se pravi, dam pozornost na hvaležnost, na lepoto, na ljubezen, na lepe stvari
Kaj opazim lepega? Vidim mir, vidim srečo, vidim ljubezen. In to, kar si dajem pred oči, to se mi potem veča. No in naslednja, zdaj pa pojmo še na oštove karte. Zanimivo, da moje dve ta mali dve hčerki pa obožujeta te karte. No in je zanimivo, da vedno dobita ta prave odgovore in zadnjič je ena, pač s puncami so vlekle ene, so karte vlekle in je prišla politika pri eni, no, bom drugače razložila. Moja hčerka je za prijateljico vlekla karte in je prišla ven politika in ta njena prijateljica laže. Zlaže se zadelati, laže ljudem, direkt v glavo in tako naprej, je prišla karta politika, se pravi dvoličnost, na en stran hi, na drugem koncu pač kar ji paše. Tako da vidimo, kaj pa pomembno za vašo intuicijo. Da vidimo, te karte so ravno tako žive in zanimivo, jaz ne uporabljam knjige, ampak samo karte. Da vidimo, skopuh, poglejte to. Prišla je karta skopuh. In zdaj, če pogledamo tole karto, tukaj je nekdo, ki je grabežljiv, nekdo, ki stiska za sebe. Kdor je grabežljiv, pomeni, da ima občutek pomankanja. Premalo je za vse, treba je nagrabiti za sebe. Danes sem govorila z eno gospo, pač klicala me je zaradi nekega zdravstvenega stanja, tiho vnetje na celični bazi, o tem sem že snemala video, tako da prav posebej zdaj ne bom govorila o tem. Ampak kar sem ji, ona mi je potem vprašala, je rekla, joj, pa tako slabe napovedi so, zdaj pričakujejo, da bo kakšna bomba ali pa kaj taga. Se neka možno je, seveda je vse možno. Lejte, po drugi strani se pa gre za to, a jaz sledim strahu, a jaz se napajam strahom, a jaz, recimo mi nekdo reče, joj, pa ramo sveče, pa ramo to, sem v strahu. Strah še nikdar ni bil ljubezen. In ko boste z moje strani občutili, da vam sejem strah, to pomeni, da vam sejem slabo energijo. Dokler pa čutite, da vam dvigam energijo, da vam dodajam vero, upanje, to so pa energije Božjega. In karkoli poslušate, pa ne bojo to poročila ali pa vašega partnerja. Kdor sipa okrog sebe strah, sipa temo. To je širjenje teme, to ni širjenje ljubezni. Zdaj vi pa imate svojo intuicijo, ki vam pa vaša duša že zvoni, vam hoče povedati, ni to dober zate. Pa te mogoče vžge v vratu, da dobiš neko bolečino, se reče, o, toliko me boli vrat. Mogoče pa v napačno smer obračaš glavo, pa ti hoče duša nekaj povedati. Lejte, duša opozarja nekaj časa. In potem, ko utihne, pa reče v redu, ne hodi, kjer hoče. Vam povem svoj primer. Danes vem, da leta nazaj me je moja duša tako dobro opozorila. Imela sem v enem letu 3 karambole. To je bilo že prav neverjetno. V enem letu se mi zdel, da kjer je kakšen pjant, se zaletil vame. Ampak kaj, zakaj sem rabila te karambole? Meni ni bilo nikdar nič. Zmerom je bilo pač samo pleh poškodovan in nikdar nisem bila jaz kriva. In zdaj vem leta kasneje, da me je moja duša želela takrat ustaviti. Minka, na napačni poti si, ustav se, pazi, bodi pozorna. To so bile rdeče zastave. Tako, veste, ali pa tiste, Dirk, že dolg časa nisem gledala, Formula 1, veste, ki imajo tiste zastave, ki opozarjajo, da je nevarnost. In to je bila sporočilo moje duše, nevarnost. In jaz nisem razumela. In potem se je moja duša je rekla, ok, v redu, ona rabi točno te izkušnje. In sem pač pol hodila po določeni poti in pač to sem rabila. In mogoče bi lahko šla čist po drugi poti, mogoče bi, a veste, a ne, vedno imamo neka opozorila. In dejstvo je, da če ne naredimo nekaj v svojem življenju, ker pol kasneje, 20 let kasneje, ko me je spet začela opozarjati, če ne bi takrat razumela sporočil moje duše, bi pa dejansko zbolela. In takrat sem že začela zbolevati,
Bila sem 3 tedne brez glasu in takrat je pa moja duša že rekla: "Zdaj pa dovolj, zdaj pa a rabiš res bolezen, da se boš streznila in lahko bi šla po tisti poti naprej." Pa sem morbiti mečkan eno postajo prej izstopila. A veste, to je tudi intuicija, ne? Zdaj naslednja stvar, lejte, naslednje dve karti sta pa prišli, pa sta že večkrat prišli, lejte, tukaj 77 kart, pa to smo že večkrat dobili. Zaziranje vase, ohranjanje svojega miru, svojih vod, ne glede na to, kdo je okrog vas, kdo vam govori, a ne? Vi ste lahko vedno mirni. In zdravljenje. To sta dve karti, ki dejansko sta direktno sporočata to, da ko mi v sebi povzročimo to, da imamo čisti mir, da če je okrog nas tretja svetovna vojna in se je še vedno mirna, to pomeni, da takrat imam jaz zdravljenje sebe. Zdaj pa kaj se zgodi, ko imam jaz zdravljenje sebe? Takrat se v bistvu začne moja energija večati. Hkrati se pa povečuje tudi kanal komunikacije z Božjim. Dobesedno dobivam ideje. Naredi to, pa to, pa to. In kar špricajo ideje skupaj. In to je sporočilo naše duše. Tako da res, dajte začeti uporabljati intuicijo, zato ker vam bo lažje v življenju. In mogoče se boste kakšne stvari tudi izognili. No, potem pa recimo zanimive so tudi karte, modrost zdravljenja s kristali. Napisala jih je ta modra šamanka iz Horjula, Kim Dolčete in Gorazd Rožnik, to je njen mož. Recimo tudi te karte so take komunikacija z našo intuicijo. Pa da vidimo, kaj je ta trenutek pomembno za vas. Turkiz. Energetska zaščita. Čas je za energetsko zaščito vašega telesa. Jejte zdravo, ukvarjajte se s športom in poslušajte svoje telo. Veliko pomoč vam je lahko vsakodnevna meditacija med hojo. In druga stvar, obstaja meditacija med hojo, obstaja meditacija v ležečem položaju, obstaja meditacija sede. Pa človek pomisle, kako pa to zgleda. Meditacija med hojo pomeni, da nimaš nobenih drugih šumov, ampak enostavno hodiš. Glejte, kako naj vam jaz povem to? Jaz ustavljam svoj um takrat, ko mlinčka. Pač, da gre iz ene misli v drugo, tretjo, četrto, peto, šesto, sedmo. In biti v trenutku, danes sem recimo šla po Čemaž, pa po Regrat, in sem hodila ob Sori in sem poslušala žuborenje vode. Veste, biti v trenutku, slišati ptičke, in zdaj, če vrtim film nazaj, biti v trenutku pomeni, da slišiš zvoke narave, ker jih slišiš, a ne? Zato, ker če ne uporabljamo to tišino v sebi, ne moramo slišati. Pa slišimo samo hrup v svoji glavi, nič drugega. In ko smo pa čisto v miru, slišiš to, kar govori narava. Narava je tako živa. In potem je tam eno mogočno drevo, ampak je res mogočno. In vsakeč, ko grem po Čemaž, rečem, no, sem spet tukaj. Veste, drevesa imajo duhove, pa ne duhove te, mi pomislimo, slabe duhove. Vsako drevo ima svojo dušo. In ta duh drevesa nas dobesedno objame, ampak res objame. In ko iskreno pridemo do drevesa in ga prosimo samo za pomoč, da prevzame naše nizke energije in da nas napolni z novo energijo, se zgodi izmenjava. Po drugi strani, to je pa Matijas de Stefano, tam sem pobrala, pravi, da drevesa so oddajniki. In če se mi dotaknemo drevesa in zraven pod drevesom meditiramo, kaj mi želimo, da mi začnemo razmišljati, recimo, da jaz se dotaknem drevesa in da začnem razmišljati o tem, kar jaz želim. In ko razmišljam o tem, kar jaz želim, drevo poveča to mojo željo. V bistvu je tako, kot bi bila priklopljena na oddajnik in to oddaja
v svet. In Matija de Stefano, njega so ugrabili, ko je imel potovanje okrog sveta, ko je odklepal neke točke. In ko je bil ugrabljen sredi, ne vem, Argentine ali kje že, nekje v glavnem v Južni Ameriki, ko je objemal drevesa in je sporočal, kje je, so dejansko ljudje, ki so bili uglašeni na njegovi frekvenci, sprejemali slike in so videli, kje je, kaj se dogaja. Veste, tako neverjetno. In kako je bil rešen od teh, to so bili neki mamilaši, sredi noči so prileteli metulji, prav sredi noči, in so ti stražarji so spali in je on s tem človekom, še z enim je bil, sta varno pobegnila. To je res intuicija in to je sodelovanje z našo dušo. Ne glede na to, kar se nam dogaja, je pomembno, da se ne prepuščamo strahu. To je najbolj pomembna zadeva. Ker poglejte, vsak ima neke stvari v življenju za predelati. In vsakič, ko nas strah pogoltne, takrat se nam zmanjša pretok komunikacije z našo dušo. Enostavno ne more komunicirati z nami. Takrat, ko smo v žalosti, in zdaj, če boste brali kakšno knjigo o posmrtnem življenju in tako naprej, duše, ki umrejo, želijo komunicirati s človekom, ampak ne morejo priti do njega, zato ker je v taki žalosti. Recimo, ko je od moje prijateljice mami umrla, in to njeno mami sem imela rada, kot da bi bila tudi moja mami. No, v glavnem, ko je Vanja umrla in je bil pogreb, jaz sem takrat zaznala tako to širino njene duše, ta spokoj, to neobremenjenost z boleznijo. In sem čutila, kdaj je šla njena duša naprej. In je zanimivo, to je moja prijateljica Tatjana, mi je rekla, da je enkrat med meditacijo videla dušo svoje mame in je rekla, veš, njena duša je tako lepa in tako veličastna, čisto nekaj druga, kar sem jaz poznala v tem življenju. Wow. Ampak vsi imamo take lepe duše. Samo nekatere so pač v okovih strahu in se držijo dol in ne morejo komunicirati in je pa to tako. Ampak vsi imamo tako veličastne duše. In gre se za to. No, zdaj pa pojmo, ko smo že tako daleč pri teh zadevah, da vam razložim, kje so okovi strahu in kaj naredite sami med meditacijo. Okovi strahu nas držijo tukaj. To sem videla pač med meditacijo. Tukaj v krogu vratu so okovi, ampak ti okovi ne grejo po hrbtenici dol in grejo okrog, tako kot bi imeli jarme tukaj okrog. In ti okovi so pač železni, ampak to je tako železno, da enostavno ne moreš niti zadihati. Ne? Nekateri imajo verjetno še steznike tukaj dol. Jaz sem za sebe, a ne, čistila to stran. In dejstvo je, da te okovi strahu jih lahko čistimo. Zdaj pa s čim? Zdravilna molitev dekodiranja. In dejansko prosiš, ne, se pravi, vsemogočni Bog, če je v skladu z božanskimi zakoni, naj se ščistijo v vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane z okovi strahu. Naj se vse ravni mojega duha napolnijo z zdravilno božjo svetlobo, lahko dodate, in naj se okovi strahu stopijo v božji svetlobi. Če vi lahko dajete ukaze. Vi imate v sebi esenco božjega. In kaj to pomeni? Da ste v sebi z božansko močjo. Ampak če imate občutek, da ste toliko veliki kot mravlja, mislite, da ste mečkani, da ne morete, da enostavno, da se ne da. Ampak duša kot duša je tako veličastna in tako velika in tako neverjetna,
in mi lahko dajemo ukaze, kaj želimo. Uporabljam vedno, na pomoč kličem vse svetle sile, če je v skladu z božanskimi zakoni. Enkrat mi je ena gospa rekla, kakšni božanski zakoni, Bog je eden. No, zdaj, ko poslušam Krajona, on pravi, da je na drugi strani kolesa, tako kot juha energiji, božjih energiji. In da smo mi del teh božjih energij. Jaz res verjamem v to. Da imamo v sebi to božansko moč, samo začeti jo moramo uporabljati. No in v glavnem, en od teh stavkov, ki je tudi v tej knjigi, ko imajo čakre žur, je: počistite podzavest in aktivirajte svoje božanske moči. In ko boste to naredili, bo vaša aura, vaša energija zažarela v vsej svoji lepoti in verjemite mi, da vsak zazna to vašo energijo. V prostoru se nekaj spremeni, ko vi vstopite, nekaj zažari in to je od svetlobe. Energija se spremeni od vaše svetlobe. Zato delajte na sebi in boste videli, vaša svetloba je neverjetna in več ljudi, ki nas bo svetil, to smo žlahtni plini, bolj bo svetlo. Zato nobene pozornosti tja, kjer je tema, kjer je strah, ker tega mi ne potrebujemo. Delati pa na sebi. Ja. Tako da to je današnji video, mečkam daljši je nastal, v glavnem, kako povečati svojo intuicijo. Ja, pač delajte na sebi in boste videli, intuicija je tukaj, ker je to direktna povezava z našo višjo dušo. Uživajte in naj vas pri tem, karkoli delate, podpirajo vsa svetla bitja. Uživajte!